Tekme se vrstijo v takšnem ritmu, da smo že prišli do polovice prvenstva. Čeprav se bo tekmovanje še nadaljevalo do 1. decembrskega vikenda, je pomenila tekma z Luko Koper zaključek uradnega jesenskega dela sezone. V moštvu, ki ga je poslal na igrišče Darko Milanič, ni bilo porumenelega Argusa, Dejan Mezga se je vrnil po prestani kazni, ki jo je dobil zaradi izključitve proti Olimpiji, in kot četrti tujec je na tribuni ostal Zoran Lesjak. V hladnem sobotnem večeru je bilo treba storiti še več za aktivnejšo igro in nogometašem truda, prizadevnosti ne gre oporekati. Živo srebro se je spustilo pod ničlo, ni pa manjkalo domiselnih akcij. Ja, vreme je bilo zelo mrzlo, treba se dobro segreti, kaj smo se tudi, ampak ko je igra, pozabiš na vse, igraš pa več v svojih najboljših močeh. Večinoma so se resnejše zadeve dogajale pred koprskimi vrati, saj so se gostje osredotočili na obrambno igro s prežanjem na protinapade. Prva obetavna situacija za Tavareša. Po podaji Volaša, ki je kapetanu preusmeril žogo po predložku Mertlja, je prišel do soočenja z vratarjem v kazenskem prostoru, se odločil za udarec po tleh, toda Nenezić je ubranil. Ob naslednji akciji je Cvijanović podal na desno stran, Milec je poslal žogo v kazenski prostor, Mezga je skušal presenetiti vratarja z iznajdljivim poskusom s peto, a je Nenezić uspešno posredoval in žogo odbil. Dvakrat se je za koprskega vratarja dobro razpletlo, v tretjem poskusu pa je moral po žogo v mrežo. V 32. minuti 11-metrovka za Maribor. Ob podaji Ibrahimija v kazenski prostor do Mezge je Bagarić Dejana zbil na tla in sodnik Bukovec je brez obotavljanja pokazal na belo točko. Prekršek je bil storjen nad Mezgo, vlogo izvajalca je tako prevzel Dalibor Volaš in zanesljivo zadel. Vratar proti levemu kotu, žoga v desno stran. Čeprav vmes niso prišli do udarca v okvir vrat, so gostje uspeli hitro izenačiti. Po prostem strelu Aganovića z leve strani je žoga preletela igralce, se odbila od tal in po Handanovićevem dotiku Gubercu v roko ter se nato iz bližine skotalila čez golovo črto. Tako je, jaz bom iskreno povedal, pač takrat sem bil v duelu, tako da ko sem se obrnil, sem videl žogo samo v golu. Malo me presenetilo, ker sem pač mislil, da ni bil tak nek nevaren center, vendar se zgodijo tudi take stvari in nič, še dobro, da smo se pobrali in potem na koncu zasluženo zmagali. Po nenavadnem, res srečnem izenačujočem zadetku so Koprčani poskusili še enkrat. Po podaji Linića do udarca z 20 metrov Pučko nameril je ob levi vratnici. S tem pa niso spremenili razmerja moči na igrišču. Nadaljevanje v znamenju vodilne ekipe. Ni ostalo veliko časa do odhoda v slačilnico, a se je iz dveh obetavnih poskusov nekaj moralo zgoditi. Najprej je imel priložnost Tavareš, Mertelj sredine igrišča do Volaša, strelec vodilnega zadetka je takoj spravil žogo do Tavareša, kapetanu se je odprla pot do vrat vse do soočenja z Nenezićem, toda ob zaključku žoga mimo leve vratnice. Označena je bila minuta sodniškega podaljška, kar pa je zadostovalo za novo vodstvo. Zadel je Mezga po prodoru v kazenski prostor z desne strani, ko je po podaji Tavareša ušel branilcem in natančno nameril v zgornji kot. Čeprav so bili gostje tisti, ki so se znašli v vlogi lovcev na zaostanek, niso uspeli vršiti resnejšega pritiska. Jesenski prvaki so upravičili status, z nadzorom dogodkov na igrišču, vodstvo do konca tekme ni bilo na večji preizkušnji. Prvi zasledovalci so se sicer v popoldanskem terminu približali na 4 točke, vendar je bilo 2 uri pozneje spet +7.
Končnih 2-1 ni bilo ogroženih. Rutinsko se je tekma pripeljala do želenega razpleta, vmes pa se je zvrstilo še nekaj akcij, ko se je iskala pot do tretjega zadetka. Aktivni Mertelj se je znašel tudi na levi strani, poslal žogo v sredino kazenskega prostora, pritekel je Tavares, se brez obotavljanja odločil za udarec, toda žoge ni najboljše zadev. Spretno kombinacijo s pravo mojstrovino na majhnem prostoru sta v končnici dvoboja uprizorila Ibrahimi in Mezga. Strelec zmagovitega zadetka je po končnem preigravanju prišel do zaključka, toda ostalo je pri 2-1. In če se je prva polovica sezone končala s Primorci, se po volji žreba z njimi začenja tudi druga. Serija zaporednih tekem se nadaljuje, v sredo ob 17:30 v tekmi 19. kroga v Ljudskem vrtu gostuje Hit Gorica. Na to tekmo se moramo izredno dobro pripraviti, ne glede na to, da je malo časa do nje. Gorica je, mislim, da celo boljša na gostujočih igriščih kot doma, ko ima veliko prostora, zna biti izredno nevarna, to smo v Ljudskem vrtu že videli, tako da moramo res se odlično odpočiti v dnevu dveh in potem pa misli usmeriti na Gorico, njihove napadalce in najti pot, kako jih premagati, kajti to si želimo.